ni na ključe, da smo pred opero, kaj ne? Tako je, ravno kar smo zvaje, orkester, zbor, velika zasedba, plesavci, pripravlja se velika stvar, premiera kozmične opere The Sound 19. maja in potem predstave sledijo, tako da, evo, tole je partitura, vsi zelo lepo vabljeni, ker bo super. To nekaj drugega, kot te poznamo, recimo od King Fujev, je to izlet ali to je tvoja strast? Ne, to je moja v bistvu osnovno poslanstvo, biti skladatelj. Jaz to že od nekako od srednje šole naprej skladam za orkestre in big band in tako naprej. In nisem pa še kozmične opere, pa še nisem napisal in je pa tudi malo hibridna, ker so noter tudi malo etnoglasovi, ritem sekcije. Orkester je največja možna zasedba, ki gre v to opero, tako da so ljudje zelo skupaj, ampak je pa tudi zelo pester za to. Tako da to je orkester, kar moja velika ljubezen. No. Kako bi laiku razložil kozmična opera? Sliši se kot znanstvena fantastika? Ja, se je. Je neke vrste znanstvena fantastika. Osnovna zgodba govori o Atonu, ki se mu sanja, prikazujejo tri korine in mu rečejo, da mora najti zvok, ki bo spremenil percepcijo gledanja, kako vidimo stvari in kako jih čutimo. Se pravi, da dejansko si sposoben odpreti še druge dimenzije, ki jih zdaj ne vidiš. Kar pomeni, da vidiš tudi druga bitja, ki so tle, ampak v drugi frekvenci in to je skozi muziko. In dejansko te stvari so prihajale postopoma do mene in zato temu rečemo kozmična opera, tako da res pridite, ne bo vam žal. Koliko ljudi je vpetih v projekt? Uf, moram seveda tudi povedati, da je režiser izvrsten Jaša Koceli, Simon Dvoršak bo dirigiral, imamo krasne pevce, soliste, solistke, tako da jaz mislim, da je vse skupaj kakšnih 120 ljudi zihar samo v predstavi in tehnična ekipa, vse skupaj, tako da vse moram zelo pohvaliti, delamo na polno cele dneve in gre fino, tako da energija je prava. Koliko časa so potekale priprave, verjetno kar precej, ne? Ja, jaz sem to zadevo sestavljal v bistvu 20 let, ker do neke faze sem prišel, pa sem pa rabil nekaj doživetja, se pravi, da sem lahko dokončal to zadevo. Kar se pa tle tiče, naročilo je morda kakšno leto nazaj prišlo, pol pa pač kolikor traja produkcija. Ne? Ponavad pa, ne vem, kakšen mesec prej se začne orkester in pevci, ali pa so pevci že prej pripravljati intenzivno, na pamet se učiti. Tako da veliko dela je še to. Besedila bojo v laksenščini, v angleščini in malo v slovenščini. Se pravi, tudi to je bil poseben izziv. Tako da res, pripravite se. Bodo pa vsi vse razumeli. Vse bojo razumeli, ker bodo zraven tudi neke vrste podnapisi in zgodba je močna in bo jasno tudi predstavljena na več načinov. Za konec še predstava se imenuje The Sound. Kakšen zvok lahko torej pričakujejo obiskovalci? Gre za zvok, ki ti da neko energijo, ki ti da veliko upanja in ki ti da neko lepo vero in energijo za življenje. To je ta zvok.